Ura je že več kot 8 zvečer, v Berlinu pa še vedno polno ljudi. Lejte, mediji poročajo drugače. Vidite, koliko je to ljudi, se bo malo sprehodu. Von einer Menschheitsfamilie. Die Menschheit ist eins und unteilbar. Und wir sind alle die Kinder des unendlichen kosmischen Bewusstseins. Und wir sind hier, um für das Wohl aller unserer Brüder und Schwestern, einschließlich unserer Brüder und Schwestern, in der Tierwelt und in der Natur einzustehen. Ich danke euch. Ich danke euch. So, ich praktiziere auch ganz viel Yoga-Meditation und möchte uns allen ans Herz legen. Der Schlüssel zur unendlichen Glückseligkeit liegt in uns. Mit in der Gusche, die Witte, ne? To je tam legor, sem že prehodil in je 2 km sigurno po, bom rekel, široki cesti in so skozi ljudje. Zdaj imam pa še kakšen dober kilometer dol po teli cesti, ki se je zaprl zaradi protesta. Včeraj smo se tukaj še z avtom vozili. Wow, pa je to ljudi, se sploh ne vem, kako bom do hotela prišel. Dajte, in potem tam slovenski mediji poročajo o 18.000 protestnikov. Mislim, neki resen medij, tudi če so kje informacije dobil take, bi jih mogli preveriti. Lažejo ljudi. Dajte, jaz sem, nisem prišel kot protestnik, ampak sem prišel, da vidim malo to, ker en podoben protest je bil 1. avgusta, ker je bilo menda 1.300.000 ljudi, pa slovenski mediji tudi niso nič poročali. Sem pa rekel, grem pa jaz pogledat, pa da vidim, kaj je na tem, lejte, koliko ljudi. In tole je verjeten še kar nekaj časa naprej, tako da sploh ne vem, kako bom jaz prišel do hotela. Mislim, prišel bom, sem moram malo slalom voziti. Lep pozdrav z Berlina. Moje ime je Tomaž Gorec.